Spoštovani učenci 7. B razreda, pozdravljeni. Tokrat se prvič vidimo na takšen način. Vemo, zakaj. Situacija v naši državi je zaprla dol vse šole. Ampak to ni razlog za to, da ne bi pouk geografije potekal naprej normalno. Samo v nekoliko spremenjeni obliki. In sicer tako, da bom do nadaljnega, kolikor bodo te izredne razmere trajale, v vsebino geografije, tistih ur, ko bi sicer sedeli skupaj v razredu, razložil na enak način, kot da bi bil z vami v razredu, samo takole preko videoposnetka. To ima mogoče kakšno dobro, pa mogoče tudi kakšno slabo stvar. Gotovo je ena izmed teh slabih stvari ta, da me ne morete kar direkt že med samo razlago vprašati, če morda kaj nisem dobro razložil. Ampak ima pa tudi neko dobro stvar. Kadarkoli lahko pritisnete pavzo, pa zavrtite nazaj in še enkrat pogledate odgovor in morda dobite odgovor na tisto vprašanje, ki se vam je postavilo. Če bom v svoji razlagi vseeno premalo jasen, potem pa obstajata še dva načina, kako me lahko vprašate tisto, kar ne razumete, in sicer lahko mi pišete na moj e-mail naslov, takšen je, in vam bom preko njega odgovoril ali pa morda kar preko naslednjega YouTube posnetka. Lahko pa seveda zastavite tudi svoje vprašanje v komentarje pod samim YouTube posnetkom. Ker bomo skušali si ustvariti ure geografije čim bolj podobne temu, kot da bi sedeli v učilnici, se tudi vi svoje domače delo na takšen način organizirate. To pomeni, pri roki imate tisto, kar imamo, sicer vedno pri urah geografije pri sebi. Zvezek za geografijo, učbenik za geografijo in pa atlas sveta. Torej, če še nimate teh stvari pripravljenih, pritisnite zdaj na posnetku pauzo, si jih pripravite in potem, ko boste pripravljeni, nadaljujemo. Torej, upam, da imate zdaj zvezek odprt tam, kjer smo zadnjič, ko smo sedeli skupaj, zaključili. Učbenik odprite na strani 70, tam bomo danes delali, ko bomo potrebovali atlas, vam pa tudi povem, kje ga odprite, zato ga imejte pri roki. Ko smo se zadnjič v živo videli, smo se pogovarjali o Zahodni Evropi. Pogovarjali smo se sprva o tem, rekli smo, države Zahodne Evrope so v skupini gospodarsko najbolj razvitih držav na svetu. In sprva smo gledali naravno geografske razloge za to, zakaj so te države tako zelo gospodarsko razvite. Potem smo šli pa že na družbeno-geografske razloge za njihovo razvitost. In ko smo bili še skupaj, smo pogledali, kakšno je kmetijstvo v državah Zahodne Evrope in ali kmetje dobro zaslužijo. Ugotovili smo ob pomoči učbenika, da je visoko razvito in specializirano in da zaradi tega kmetje, zelo malo jih je, ampak pridelajo zelo veliko hrane in to pomeni, da zelo dobro zaslužijo. Potem je pa prišel petek, tisti dan, ko je šola uradno še potekala, ampak vas je prišlo zelo malo k pouku. Z vašega razreda so prišli štirje vaši sošolci. Mi smo imeli normalno uro, zelo dobro smo se pogovorili o vseh tistih temah, o katerih bom šel sedajle bolj na hitro skozi. Vkolikor niste sigurni v vsebino tega posnetka, ste pravilne stvari odnesli od razlage ali ne, vam predlagam, da se obrnete na te štiri sošolce, ki so bili pri pouku, imajo vse stvari dobro zapisane, lahko se pa obrnete tudi na prijatelje iz 7. A razreda, s katerimi smo to temo
imeli tudi že takrat, ko je še pouk potekal povsem normalno. Jaz bom šel to stvar nekoliko hitreje skozi. No, pa mi kar sledite. Prvo vprašanje, ki smo se ga postavili, je bilo, kakšna je danes industrija in ali zaposleni dobro zaslužijo. Torej, ko boste prepisali vprašanje, nadaljujte z ogledom tega posnetka. Jaz bom sicer kar nadaljeval z razlago. Pogledali bomo, kaj nam o tej temi pove učbenik. Odprite ga na strani 70 in poglejte, kateri podnaslov na strani 70 bi nam morda lahko nudil odgovor na to vprašanje. Preberite vse, kar piše pod tem podnaslovom in ko boste prebrali, boste videli, da sta prva dva odstavka bolj kot ne razlaga o tem, kakšna je industrija bila nekoč v zahodni Evropi. Zdaj več o tem se boste temeljiteje učili pri zgodovini v 8. razredu, ko boste spoznavali to obdobje. Naše vprašanje pa, kakšna je danes industrija v zahodni Evropi. Namreč, ko smo se pogovarjali o srednji Evropi, ko smo se pogovarjali o pomenu starega površja, v katerem je polno rudnega bogatstva, smo rekli, da rudno bogatstvo omogoča nastanek tovarn, ki omogočajo številne zaposlitve, preko izdelkov, ki jih izdelujejo, prinašajo zelo veliko denarja. Ampak tudi takrat smo že povedali, da v današnjem času se predvsem tiste umazane tovarne, ki zelo onesnažujejo okolje, zaradi pritiska evropske javnosti, ki zahteva, da živimo v čistem okolju, da se selijo v nerazviti svet, kajti tam so pa veseli, da tovarne sploh imajo, za okolje jih pa bolj malo briga. Torej, v Evropi, predvsem v zahodni Evropi, oziroma v vseh gospodarsko najbolj razvitih državah na tem svetu, so se te stare tovarne začele zapirati. Že takrat smo povedali, da večina delavcev je potem našla zaposlitev v storitvenih dejavnostih, vendar pa to ne pomeni, da so se v najbolj razvitih državah zaprle dol čisto vse tovarne. Ne, če pogledate tretji odstavek na strani 70, vam tam piše, kakšne vrste tovarne, kakšna vrsta industrije je v zahodni Evropi, oziroma to velja na splošno za vse gospodarsko najbolj razvite države tega sveta, kakšna je tam ostala. No in če saj malo delate z učbenikom, potem veste, ste že ugotovili, da tisto, kar je odebeljeno napisano, tisto je običajno najbolj pomembno. Kaj imamo, katere besede imamo, torej v besedilu odebeljene? Nove industrijske panoge, avtomobilska, letalska in elektrotehnična industrija ter industrija izdelkov za široko potrošnjo. Na koncu pa imamo tudi industrija visoke tehnologije in pa roboti. No, ta industrija, kakšne vrste izdelki mislite, da so to? Avtomobili, letala, elektrotehnična industrija. A ta izraz razumete? Elektrotehnična industrija, to so vse sorte elektronski izdelki. Ti so, pomislite, a so običajno poceni, a so dragi. Pri avtomobilih, letalih, ki stanejo milijone evrov, najbrž odgovor preprost. Pri elektrotehničnih izdelkih, nekateri so cenejši, nekateri so tudi dražji. Industrija izdelkov za široko potrošnjo, to je tisto, kar kupujemo običajno vsak dan v trgovinah. No, zadnja je pa industrija visoke tehnologije, ki bo tudi rdeča beseda. Kaj je to?
To je vse, kar temelji na tehnologiji računalnikov. In pomislite, to niso samo računalniki. Danes je vsak mobilni telefon v bistvu računalnik. Danes najdemo računalnike skoraj ne v vseh elektronskih napravah, že saj takšnih malo bolj naprednih, ki pa seveda tudi mnogo več stanejo, kakor pa tisti najbolj preprosti izdelki. Roboti so eden izmed industrije visoke tehnologije, eden izmed primerov industrije visoke tehnologije, potem medicinska oprema, to so, predstavljate si, ko gre za zelo zapletene operacije, kako res pomembno je, da imajo zdravniki, ki upravljajo te posege, na voljo najnovejšo tehnologijo, najboljšo za to, da so lahko operacije, ki jih izvajajo, res uspešne. Tovrstna industrija je torej ostala v zahodni Evropi. Zakaj pa je ostala v zahodni Evropi? Zakaj tudi tovrstna industrija ni bila predstavljena v neke druge nerazvite države? Zaradi večjih razlogov. Prvič, tovrstna industrija je čista. To pomeni, da pri izdelavi, pri proizvodnji teh izdelkov se okolje ne onesnažuje tako zelo kot pri teh starejših industrijskih panogah. To je en razlog. Drugi razlog je, vsi ti izdelki so zelo dragi. To pomeni, da ko tovarne proizvajajo takšne izdelke, z njimi zelo veliko zaslužijo. Neprimerno več kot z nekimi starejšimi industrijskimi panogami, ki izdelujejo preproste izdelke in seveda bolj kot je stvar preprosta, cenejša je, bolj kot je stvar napredna, bolj kot je razvita, bolj kot je sodobna, bolj kot je visokotehnološka, dražje se te izdelke lahko proda in seveda se ob tem tudi lahko več zasluži. Seveda je pa pomembno, no in v besedilu, v učbeniku ste zasledili tudi izraz kvalificirana delovna sila. Ta izraz pomeni, da so zaposleni dobro izobraženi, torej da zelo dobro vejo, kakšne izdelke delajo, ker so to zelo zapleteni izdelki. To pa pomeni, da so mogli ti ljudje pridobiti tudi zelo dobro izobrazbo, preden so se lahko zaposlili v teh tovarnah. Te tovarne zelo veliko dajejo na razvoj novih in novih izdelkov. O tem smo se že pri kapitalizmu pogovarjali. Pomembno je neprestano tekmovanje, neprestani tek naprej, zato da prehitiš konkurenco, da si boljši od konkurenci, da prodajaš boljše stvari, ki jih ljudje potem kupujejo od tebe, ne pa od konkurence. In seveda to se lahko doseže samo na takšen način, da zaposleni, ki skrbijo za razvoj v teh tovarnah, da so zelo dobro izobraženi. No, torej takšna je danes industrija, čista, moderna, prinaša veliko denarja. Kaj mislite? Če prinaša veliko denarja, ali zaposleni potem v takšnih tovarnah dobro zaslužijo? Odgovor je seveda jasen. Dobro zaslužijo, mnogo več kot v nekih tovarnah, kjer izdelujejo preproste izdelke. S tem pa seveda tudi država, v kateri je takšna industrija, zelo veliko zasluži. No in še rekli smo, da takšna industrija ne onesnažuje okolja. Kolikor sem bil v razlagi prehiter, še enkrat pojdite skozi ta del posnetka in si izpišete tiste pomembne stvari ali pa povprašate oziroma poprosite za zapiske vaše sošolce, ki so tej razlagi že pri uri sledili. No, gremo na naslednje vprašanje. Začeli smo s kmetijstvom, nadaljujemo z industrijo. Industrija oziroma ves način našega življenja danes za delovanje
potrebuje energijo. No, in to bo naše naslednje vprašanje. Katere energijske vire uporabljajo v Zahodni Evropi in ali z njimi dobro zaslužijo? V učbeniku imamo na strani 71 en podnaslov. Kaj mislite? Nam bodo odgovor na to, kakšne energijske vire uporabljajo? Jaz mislim, da bo. Zato preberite tisti odstavek na strani 71 in pojdite tudi na stran 72, kjer imamo še en odstavek. Pod tistim odstavkom dol poglejte fotografijo, prav tako pa si oglejte skico in zemljevid na strani 71. Kaj je že vedno pomembno, kadar gledamo skice, fotografije, zemljevide v učbeniku? Pomembno je, da vedno najprej pogledamo, kaj piše v tistem ponavadi poševnem, malo drugačnem pripisu pod ob skici gradivu, potem pa tudi, da pogledamo v legendo. Torej, vzemite si čas, oglejte si, ko boste vse prebrali in si ogledali, nadaljujte s tem posnetkom. Jaz bom seveda zdaj nadaljeval, kot da ste vi to že prebrali. Torej, spet nam padejo v oči odebeljene besede. Sprva besedilo govori o premogu. Premoga imajo veliko, kajti imajo veliko starega površja, vendar pa se premog kot energijski vir v današnjih časih precej opušča. Samo še določene vrste tovarn ga uporabljajo, večina ostalih tovarn oziroma nas navadnih ljudi pa uporabljamo druge vrste energije. Zdaj, če se premog opušča, kaj mislite, je cena tega premoga potem velika ali nizka? Visoka ali nizka? Če se opušča, če je zmanjšano povpraševanje po njem, potem je zagotovo nizka. Drugi viri energije, po katerih pa je večje povpraševanje, pa seveda pomeni, da imajo višjo ceno. No, in tako je naslednja odebeljena beseda, ki je v učbeniku, piše nafta. Iz nafte, nafta je danes eden iz najpomembnejših energijskih virov, iz surove nafte pridobivamo 1001 izdelek, če se pogovarjamo o energiji, so najpomembnejši recimo izdelki, produkti, ki jih dobimo iz nafte, uporabni v vsakdanjem življenju, so to bencin, dizelsko gorivo, kurilno olje, ki jih uporabljamo za naše avtomobile oziroma za ogrevanje naših domov. No in kjer je nafta, tam se ponavadi nahaja tudi zemeljski plin. Zakaj pa uporabljamo zemeljski plin? V glavnem za ogrevanje naših domov, tudi avtomobili lahko grejo na zemeljski plin, pa v tovarnah, kjer potrebujejo veliko toplotne energije, tam tudi uporabljajo zemeljski plin. Nekoč so premog, danes mnogo rajši zemeljski plin. Razlog je v tem, da zemeljski plin mnogo manj onesnažuje okolje kot pa premog. No, in če pogledamo zemljevid v učbeniku na strani 71, spodaj, desno spodaj, bomo videli, da nam prikazuje območja vrtalnih ploščadi v Severnem morju. Kako pa izgledajo vrtalne ploščadi, pa imamo na skici levo ob zemljevidu. Vrtalno ploščad ponavadi zgradijo v pristanišču in potem jo odvlečejo nekam na odprto morje, tam, kjer so odkrili, da se pod površjem nahajajo zaloge nafte ali pa zemeljskega plina. Te zaloge so, predstavljajte si, kot v nekih votlinah pod morskim dnom. In
tam, kjer so s predhodnimi raziskavami odkrili, da se nahaja ta nafta ali zemeljski plin, oziroma kjer pričakujejo, da se nahajata, tja odpeljejo to vrtalno ploščad, jo potem tam zasidrajo. V tej vrtalni ploščadi so stroji, ki vrtajo, s katerimi zvrtajo luknjo v morsko dno, tako globoko, dokler ne pridejo do te votline, v kateri se nahajata nafta in pa zemeljski plin. Zdaj, ko prebijejo morsko dno, morajo biti zelo hitri, da ta nafta pa zemeljski plin ne pobegneta ven, ker bi to sicer pomenilo onesnaženje. Ampak, ko to naredijo, potem od takrat naprej pa kontrolirano črpajo nafto in pa zemeljski plin iz te votline. No, in pojdimo pogledat zemljevid na strani 71. Če pogledamo v legendo, no, dobro si ogledajte legendo, kaj vam prikazuje. Vse tiste črni flekci, to so nahajališča nafte, vsi temnozeleni flekci so nahajališča zemeljskega plina. Na ta nahajališča so privlekli vrtalne ploščadi. Potem pa vidite še črne črtice, to so naftovodi, in pa zelene črtice, to so pa plinovodi. Zdaj, vrtalne ploščadi lahko ves ta plin in pa nafto na kopno spravijo na dva načina. Če so odkrili ene nahajališča, zelo bogata nahajališča zemljskega plina ali pa nafte, potem se jim splača po morskem dnu zgraditi cevovod in potem cevovodu se pretaka iz vrtalne ploščadi proti kopnemu nafta. V tem primeru rečemo, da je to naftovod. Če se pa pretaka plin, pa temu rečemo, da je to plinovod. Včasih pa nahajališča niso tako zelo bogata, da bi se jim splačalo zgraditi tovrsten cevovod. V tem primeru pride do vrtalne ploščadi ena posebna ladja, ki se reče tanker. Zagotovo ste že slišali za ta izraz. Kaj je tanker? To je ena ogromna ladja cisterna, v katero potem vrtalne ploščadi, tisto nafto oziroma zemeljski plin, ki ga načrpajo, prečrpajo van in potem tanker odpluje proti kopnemu, proti nekemu pristanišču, kjer vse tisto, kar je načrpano v njegovo cisterno, potem na kopnem prečrpa v posebne tovarne, ki se jim pa reče rafinerija. Imate jih označene z rdečimi trikotniki na zemljevidu. Kaj se počne v rafinerijah? Iz surove nafte se izdelujejo izdelki, ki jih mi potrebujemo, torej, ki jih mi uporabljamo v vsakdanjem življenju. Torej, v rafinerijah nafte se surova nafta predela v bencin, dizel, kurilno olje in tako naprej. Ali je nafta draga? Ker pomislite, kako se starši pogosto, ko poslušajo novice, pritožujejo, ježeš, spet gre bencin gor. Ne? To pomeni, nafta oziroma izdelki iz nafte so zelo dragi. Kaj to pomeni? Tista država, ki na svojem ozemlju, a pa v svojem morju, odkrije, da ima zaloge nafte, takšna država je dejansko odkrila en velik zaklad. No, ki jim prinaša zelo veliko denarja. Razumljivo. Poglejmo še enkrat zemljevid. Na legendi nečesa nimamo označenega, ene razlage nimamo označene. In sicer poglejte, po morskem dnu Severnega morja poteka tudi ena črtkane črte. Te črtkane črte pa predstavljajo razmejitev Severnega morja
med državami, ki mejijo na Severno morje. Torej, vse države okoli Severnega morja so se med sabo dogovorile, koliko morskega dna kateri pripada. In na tem ozemlju one smejo črpati nafto oziroma zemeljski plin in kar zaslužijo od prodaje nafte pa zemeljskega plina, vse to je njihovo. Sedaj pa na hitro poglejte, oziroma najprej poglejte, katere države vse mejijo na Severno morje. Boste videli, da vse te države torej služijo, dobro služijo od zalog zemeljskega plina in nafte, ki so tu. Poglejte pa, kateri dve državi sta pa tisti, ki se vam zdi, da imata pa največ ozemlja Severnega morja in s tem tudi največje zaloge nafte in zemeljskega plina. Od zahodnoevropskih držav je to zagotovo Združeno kraljestvo, od severnoevropskih držav pa je Norveška. O Norveški bomo, ko se bomo pogovarjali o Severni Evropi, o tem, kako oni ravnajo z denarjem, ki ga zaslužijo od nafte, o tem bomo še enkrat kasneje se tudi pogovarjali. Zaenkrat pa ugotovitev imajo zelo veliko nafte in zemeljskega plina. In seveda z njimi zelo dobro zaslužijo. No, na strani 71 pa smo imeli odebeljeno še eno besedno zvezdo, to je jedrska energija, o kateri nam pa nekaj več piše na naslednji strani. Jedrska energija temelji na posebnih rudah. To so tako imenovane radioaktivne rude. Najbolj znana radioaktivna ruda je uran. O tem se boste več učili pri kemiji v 8. razredu. Ko radioaktivne rude razpadajo, ob tem sproščajo, seveda se je človek s posebno tehnologijo moral to naučiti, izkoristiti. Ob tem sproščajo zelo veliko energije, zelo veliko toplotne energije. Vsi ste že slišali za najbolj smrtonosno orožje, ki ga je človek izdelal. To je atomska bomba. Atomska bomba temelji na jedrski energiji. Ko eksplodira, se spusti ogromno energije, ki povzroči res ogromno razdejanje. Ampak k sreči je človek znal to energijo uporabiti tudi za bolj miroljubne namene. In sicer v posebne vrste elektrarnah, ki se jim reče jedrske elektrarne, tudi v Sloveniji imamo eno. Pomislite, kje jo imamo? Jedrska elektrarna Krško. V Krškem imamo tudi mi jedrsko elektrarno. V teh elektrarnah izkoriščajo jedrsko energijo, izkoriščajo to energijo, to toploto, ki se sprošča ob seveda strogo nadzorovanem, zelo varnem postopku, da se ja ne bi zgodila kakšna nesreča. In s pomočjo te energije, ki se sprosti, ustvarjajo električno energijo. Kako točno to poteka, v tem trenutku ni pomembno, pomembneje pa nekaj drugega. Da se zgradi takšna elektrarna, to seveda zelo veliko stane. Vendar pa potem, ko takšno elektrarno enkrat imamo, nam s pomočjo jedrske energije zagotavlja res ogromne količine elektrike in to zelo poceni. Ampak, a mislite, da tiste države, ki imajo jedrsko elektrarno, da to električno energijo prav poceni prodajajo? Seveda ne, prodajajo toliko, kolikor jo lahko drago prodajo, in to je običajno mnogo dražje, kot pa je, temu se reče, proizvodni strošek takšne električne energije. Torej, električno energijo pridobijo poceni, prodajajo pa drago. Ta razlika, ki jo ustvarijo, se imenuje dobiček oziroma zaslužek. In seveda s prodajo te električne energije
zelo veliko zaslužijo. Prav tako pa seveda tudi delavci, ki so zaposleni v teh elektrarnah oziroma vsi, ki so zaposleni v, ki se, vsi, ki se ukvarjajo z energijo. Torej, ker ima Zahodna Evropa zelo veliko jedrskih elektrarn, v besedilu je sicer omenjena samo Francija, ampak še zdaleč ni edina. Večina držav Zahodne Evrope ima svoje jedrske elektrarne. Torej, v teh jedrskih elektrarnah proizvedejo zelo veliko poceni električne energije, ki jo zelo drago prodajo in se seveda s tem zelo dobro zaslužijo. No, besedilo nam pa govori tudi o posebni vrsti elektrarne, ki so jo prvo na svetu, ne pa edino, zgradili v Franciji. In to je elektrarna, ki izkorišča razliko med plimo in vseko. Reče se ji plimska elektrarna. Zakaj je se pa splačalo zgraditi prvo elektrarno na svetu prav v Franciji? Pobrskajte po spominu. Ko smo se pogovarjali o posebnostih plimovanja v Rokavskem prilivu, smo rekli kaj? Običajno po svetu je razlika med plimo in vseko tam od pol metra do enega metra. V Rokavskem prilivu pa je razlika med plimo in vseko kar tja do 10 metrov. In poglejte, na kakšen način deluje plimska elektrarna. Večja kot je razlika med plimo in vseko, več električne energije lahko ustvari. To pomeni, logično, smiselno je takšno elektrarno postaviti tam, kjer je čim večja razlika med plimo in vseko. In ker vemo, da je v Rokavskem prelivu zelo velika razlika med plimo in vseko, zaradi tega se tam splača postavljati tudi takšne elektrarne. In seveda, a kaj stane, ko se morje dviguje in ko se morje spušča? Prav nič, morje to dela samo od sebe. In vsa električna energija, ki je proizvedena v takšni elektrarni, je seveda proizvedena povsem zastonj. Seveda pa jo prodajajo pač tako drago, kot jo lahko. Ko odštejejo stroške za izgradnjo takšne elektrarne, je potem vse ostalo, kar takšna elektrarna proizvede, v bistvu čisti dobiček, čisti zaslužek. Kaj torej ob koncu te teme lahko ugotovimo? Zahodna Evropa ima zelo veliko raznolikih energijskih virov in vsi po vrsti jim prinašajo zelo dober zaslužek in tako tudi vsem tistim, ki so zaposleni pri proizvodnji oziroma pri pridobivanju te energije. Gremo na naslednje vprašanje. Kaj pa ostali ljudje? V katerih dejavnostih je zaposleno največ ljudi v Zahodni Evropi in ali zaposleni v teh dejavnostih dobro zaslužijo? Odgovor na to nam bo dala vsebina učbenika na strani 72. No, oglejte si stran 72, pa potem tudi 73. Pomislite, katera tema, kateri podnaslov nam bo dal odgovor na vprašanje, ki sem vam ga zastavil. Ja, gotovo to, da večina prebivalstva živi od storitvenih dejavnosti. Preberite vse, kar piše na strani 72 in 73, pritisnete pauzo na posnetku in potem nadaljujte, ko boste prebrali, pa se bomo o tem pogovorili. Torej, učbenik nam pravi, da manj kot 5% prebivalstva danes v Zahodni Evropi še živi od kmetijstva. Dejansko je ta številka danes še mnogo manjša, tam nekje okoli 2%, samo še 2% ljudi, torej v Zahodni Evropi, živi in tudi to velja za ves gospodarsko najbolj razviti del sveta, samo še okoli 2 do 3% ljudi se ukvarja s kmetijstvom, vendar, ker že vemo, da je to kmetijstvo visoko razvito in specializirano,
teh malo ljudi proizvede dovolj hrane za vse, lahko bi odpravili vso lakoto na svetu, zakaj je ne, kjerkrat drugič. Potem vam piše, da je četrtina prebivalstva zaposlena še v industriji. Koliko je četrtina? Koliko je to procentov? 25%. To pomeni, če zaokrožimo 5% v kmetijstvu, 25% v industriji, to je skupaj 30%. Ostane nam še 70%. V katerih dejavnostih je zaposlena torej večina ljudi v gospodarsko najbolj razvitih državah na svetu? Ja, v storitvenih dejavnostih. O storitvenih dejavnostih smo se letos že pogovarjali. Pomislite, katere dejavnosti sodijo pod storitvene dejavnosti. Pritisnite pauzo, razmislite, nadaljujte, ko ste razmislili. Torej, v učbeniku imate nekaj primerov teh storitvenih dejavnosti opisanih in tudi fotografiranih. Trgovina, promet, turizem, bančništvo in tako naprej je samo nekaj primerov teh storitvenih dejavnosti in imamo jih tudi fotografirane v učbeniku. Če pogledamo na strani 72 fotografijo na sredini, nam prikazuje luksuzno nakupovalno središče v Bruslu, torej trgovina je tipičen primer storitvenih dejavnosti. Potem na spodnji fotografiji imamo poslovno središče Londona. Vse te svetleče stavbe na butičniki, tu notri so pisarne podjetij, ki upravljajo razno razne storitve, recimo banke, zavarovalnice. To je tipičen primer tovrstnih dejavnosti. No, na naslednji strani pa imamo tudi tri fotografije, ki nam pa prikazujejo naslednjo tipično storitveno dejavnost, to je pa turizem. No, in preden vam jaz izdam, sami pomislite, pa morda lahko v tem trenutku odprete Atlas sveta, in sicer tam, ko imamo Evropo, torej na strani 28-29, poglejte v zahodno Evropo, poglejte, kaj vam zemljevid govori, pomislite vsem tem, kar že veste, ne samo to, kar ste prebrali v učbeniku, in pomislite, kakšne vrste dejavnosti, kakšne vrste turistične dejavnosti so lahko v zahodni Evropi. Pritisnite pauzo in nadaljujte, ko ste opravili z delom. Torej, glede na to, da vemo, da ima zahodna Evropa tudi nekaj mlado nagubanega gorovja, katero Alpe, Pireneji, vse tisto, kar smo se pogovarjali o življenju v Alpah, tiste vrste turizem, ki se je razvil v Alpah, torej od zimskega in letnega gorskega športnega turizma, od turizma na kmetijah, lahko živijo. Potem vidimo, da jug Francije leži tudi ob Sredozemskem morju. Tam imajo razvit tisti tipičen množičen turizem, vezan na Sredozemlje, o katerem smo se učili že pri Južni Evropi. No, kaj pa ostale obale ob Atlantskem oceanu, ob Severnem morju? A je tam tudi razvit takšen turizem kot ob obalah Sredozemskega morja? Mi že vemo, da so morja različno topla. No, in Sredozemsko morje velja za eno zelo toplih morij, medtem ko Atlantski ocean pa Severno morje sta pa precej hladni morji. Seveda, določenim ljudem ustreza tudi nekoliko hladnejša voda, vendar pa se je treba zavedati, da ob obalah Atlantskega oceana pa Severnega morja je mnogo manj, je turizem vezan na morje mnogo manj razvit kot pa ob obalah Sredozemskega morja. Je pa.
No, in tisto, kar nam pa prikazuje učbenik, nam pa prikazuje na strani 73 tri fotografije. Najprej Tower Bridge v Londonu, to je en zelo znan most v Londonu, potem zraven njega je Eiffel stolp, verjetno ni treba povedati, da se nahaja v Parizu, pod njim pa je še fotografija iz evropskega Disneylanda, ki prav tako leži v bližini turizma, v bližini Pariza. Torej, od turizma zelo veliko zaslužijo, kajti privlačijo zelo veliko turistov. Ne samo v Alpe, ne samo ob obale, pač pa v zahodni Evropi so zelo velika mesta, v njih so zelo znane zgradbe, zgradbe, ki jih poznajo ljudje vse povsod po svetu in to jih seveda privlači, želijo si na lastne oči te stvari videti, se ob njih fotografirati za družabna omrežja in podobno. In seveda, ko turisti potujejo po svetu, ob tem seveda zapravljajo denar. In zapravljajo denar v teh državah, ki si jih ogledujejo. In seveda te države potem več kot imajo turistov, več zaslužijo in to je tudi en razlog, zakaj se vse države na svetu, čisto vse države na svetu prizadevajo za to, da bi imele čim več turistov. Kajti, ko turisti pridejo, fotografirajo, si ogledajo, a so kaj odnesli? Nič niso odnesli, milijoni si lahko to še naprej ogledujejo, a jim pa seveda ob tem puščajo denar. Se veste, vstopnina vsako tako stavbo nekaj stane, pa potem še vse tisto ostalo, kar turisti potem ob ogledu še zraven zapravijo. Vidimo, da turiste privlačijo tako naravne znamenitosti, kot tudi družbene znamenitosti. Po družbene znamenitosti imamo pogosto v mislih neke lepe, stare, znane zgradbe. No, na primeru Disneylanda pa vidimo, da je to ena turistična atrakcija, ki je bila ustvarjena samo za potrebe zabave, to pomeni, ljudje tja pridejo izključno iz zabave, ampak hkrati je ta Disneyland postal tako znan, da bi vsi na svetu radi želeli biti torej enkrat udeleženi v njem, enkrat ga doživeti, seveda pa vstopnina v Disneyland je precej velika in seveda tudi zaradi tega Disneyland zelo veliko od turistov zasluži. Tako, bližamo se zaključku teme o zahodni Evropi. Ves čas smo se spraševali, zakaj države zahodne Evrope, zakaj so lahko tako zelo razvite. Pri vsakem vprašanju smo ugotovili, da so razlogi za to jasni, da od razmer, kot so naravnih ali družbenih, da jim to mogoče, da zelo veliko zaslužijo. Tudi pri storitvenih dejavnostih smo se pogovarjali o tem, da v bistvu se da v storitvenih dejavnostih zaslužiti enako ali pa še več kot v industriji. Torej tudi zaposleni v storitvenih dejavnostih v Zahodni Evropi zelo veliko, zelo dobro zaslužijo. Za zaključek te teme pa še zadnje vprašanje. Takole ga odprem, zapišite si ga. Ko si ga boste zapisali, o njem razmislite. Namig vam dam, kar pojdite po zvezku in skoraj čisto vsako delovno ključno vprašanje, o katerem smo se pogovarjali, vsako vam bo dalo del odgovora na to, kateri dejavniki oziroma razlogi vplivajo na to, da so države Zahodne Evrope med gospodarsko najbolj razvitimi državami na svetu. Gre torej za en tak zaključni povzetek vsega tega, kar smo o gospodarstvu Zahodne Evrope povedali.
Res si vzemite čas za razmislek, sami poskušajte izoblikovati odgovor, lahko ga najprej napišete s svinčnikom, lahko ga najprej napišete na nek list papirja in potem, ko bomo skupaj pregledali, boste samo delali kljukce, a ste pravilno ugotovili ali ste morda malo zgrešili ali pa morda morate še kaj dopolniti. Torej, pritisnite pauzo in res nadaljujte šele takrat, ko ste opravili s svojim delom. Če ne bo učenje tako učinkovito, kot bi pa sicer lahko bilo. No, torej, če ste delo opravili tako, kot sem vam predlagal, potem gremo lahko kar po vrsti. Za začetek, to je staro površje z velikim rudnim bogatstvom. Ali rudno bogatstvo prinaša dobiček? Seveda, zelo veliko dobička. Eno izmed rudnega bogatstva oziroma naravnega bogatstva so tudi nahajališča energijskih virov, to pomeni nafte, zemeljskega plina v Severnem morju. Na energijo se navezujejo tudi jedrske elektrarne, v katerih smo rekli, da pridobijo zelo veliko električne energije, ki jo potem drago prodajo. Potem, ko smo se pogovarjali o industriji, smo rekli, da imajo čisto in pa moderno industrijo zelo dragih izdelkov, kot so avtomobili, letala, elektrotehnična industrija in pa industrija visoke tehnologije, kar pomeni računalniki, telefoni, roboti, medicinska oprema. Zelo aktualno v današnjih časih oziroma v tem obdobju, ko sedimo doma zaradi zdravstvenih razlogov. No, za večino ljudi pa smo sploh rekli, da so zaposleni v storitvenih dejavnostih in da tudi v storitvenih dejavnostih zelo veliko zaslužijo. Nekdo bi lahko rekel tisto, kar poznamo že od prejšnjih tem, države Zahodne Evrope so tudi po drugi svetovni vojni obdržale kapitalizem. To pomeni, da so 45 let tekmovale med sabo, katera se bo bolj razvila, medtem ko države Vzhodne Evrope niso. Tudi tu se danes očitno in zelo jasno na s katerim kazalcem, s katerim podatkom primerjamo že države po gospodarski razvitosti. To je BDP, bruto domači proizvod. Ne? Ko smo gledali zemljevid, smo ugotovili, da imajo države Zahodne Evrope mnogo večji BDP, kot pa sicer. Takoj si bomo tudi tale zemljevid sicer še enkrat pogledali, da se tega še enkrat spomnimo. In opa, tehnologija je malo ponagajala, takole. Evo, lejte, kaj že pomenijo barve, temnejša, ko je barva, bolj gospodarsko je država po podatku o BDP-ju, bolj gospodarsko je razvita in bolj kot je temno rdeča barva, slabše je razvita država. Vidimo, da so države v Zahodni Evropi ene izmed tistih, ki prodajajo bolj ali manj temni odtenki zelene barve, to pomeni, da so gospodarsko zelo razvite. En razlog je vse to, kar smo do zdaj povedali ali pa še bomo povedali. Drugi razlog je seveda tudi to, da so že od nekdaj imeli kapitalizem. No, nadaljujmo naprej. Kaj lahko še povemo? Kaj jim še omogoča gospodarski razvoj oziroma to, da so tako zelo bogate? Začeli smo s površjem. Površje je v glavnem kakšno ravno. Na tem ravnem površju se najlažje gradi ceste oziroma prometno, vsakršno prometno omrežje. To pomeni avtoceste, spomnite se hitrih vlakov, ki vas v 2 urah pa pol odpeljajo od Pariza do Londona skozi Evropredor. Spomnimo se tudi tega, da imajo plovne reke, da je promet po morju
najcenejši, najbolj ugoden, da so obale, da so na obalah lijakasti izlivi rek, da so na začetku teh lijakov nastala največja svetovna in s tem tudi evropska pristanišča, spomnite se Rotterdama, no in da vse te lijake se izlivajo tudi plovne evropske reke, po katerih potem nadalje poteka pretovor teh izdelkov, kajti tudi plovba po rekah je ena najcenejših načinov prevoza. Zato, da bi lahko še bolj učinkovito pluli po rekah, so jih med sabo povezali s številnimi umetno ustvarjenimi kanali. No, tudi o podnebju smo se pogovarjali, tudi podnebje je tisto, ki vpliva na to, da so gospodarsko tako zelo razviti. Rekli smo, podnebje je ugodno za kmetijstvo, če to povežemo še z ravnim površjem, vidimo, da imajo skoraj da ne idealne pogoje za ukvarjati se s kmetijstvom. Po drugi strani pa smo rekli, da tudi podnebje je ravno prav ugodno, celo leto po zimi ni hladno, poleti ni preveč hladno, poleti ni preveč vroče, kar pomeni, da v podjetjih imajo majhne stroške z ogrevanjem ali ohlajanjem, enako imajo tudi ljudje, ki živijo na tem območju, majhne stroške z ogrevanjem ali ohlajanjem svojih domov in seveda na takšen način potem tudi precej prišparajo, ta denar namenijo za kaj drugega. No in ne nazadnje, če pogledamo še nekoliko bolj nazaj v zgodovino, gledali smo o kolonialnih imperijih, rekli smo, vse te države Zahodne Evrope so si nekoč olastile ves preostali svet in tam so ustanovile kolonije. Te kolonije so izkoriščale, trikrat smo rekli, so jih izropali, prvič, ko so prav poceni iz kolonij vozili surovine v domače matične dežele, drugič, ker so v domačih tovarnah te surovine predelali, dali domačinom, domačim ljudem priložnost za zaslužek in potem, ko so te izdelke prodajali, zelo drago prodajali nazaj v kolonije. Seveda se je denar stekel v matične države in s tem denarjem, kaj so zgradili, kaj so naredili, zelo so razvili svoje države, zgradili so prekrasne, veličastne stavbe, danes več kolonij v glavnem nimajo, ostalo jim je pa vse tisto, kar jim je denar, ki so ga potegnili ven iz kolonij, omogočil. Torej, da so zelo razvili države, da so zgradili prekrasne stavbe, ki še danes privabljajo turiste in še danes so v bistvu posredno na nek način od tistega, kar so pridobili od kolonij, še danes na takšen način služijo. Tako, s tem smo mi zaključili z Zahodno Evropo. S tem zaključujem tudi z današnjo uro geografije. Bila je malo daljša zaradi tega, ker smo se morali neke stvari za začetek pomeniti. Jaz upam, da je bila razlaga dovolj dobra. Vkolikor ostajajo kakršnekoli nejasnosti, pišite mi na e-mail ali v komentarje tega posnetka. Predvsem pa upoštevajte tisto, kar vam vsi vse posod govorimo. Vem, da je nekoliko sitno, vem, da je nekoliko težko, ampak za voljo našega osebnega zdravja, za voljo vseh tistih, ki jih imamo radi, predvsem naših starejših babic pa dedkov, ki so najbolj ogroženi. Zaradi tega ostanite doma. Večkrat poglejte posnetke iz ur geografije, da se jih boste dobro naučili, dobro zapomnili. Namreč, ko se bomo vrnili v šolo, vsi upamo, da bo to čim prej, čez 14 dni, bo to, kar sem vam povedal preko posnetkov, enako, kot da bi vam povedal v razredu. To pomeni, tudi ocenjeval bom, seveda. Skratka, še enkrat, držite se zase, ostanite zdravi in pa srečno.